Način, kako vstopam v odnose s strankami, je enak. Še vedno jim je pomembno, da so prepoznani, da se počutijo pomembni, da jih poslušam, da jim ponudimo pravi čas v tisto, kar oni takrat potrebujejo. Ne, da jim samo naštevam, kaj jim lahko v tem trenutku jaz ponudam. Oni so takrat želeli biti v središču pozornosti in še danes želijo.